Dober večer in lepo pozdravljeni. Danes je sreda in kar je še bolj pomembno, Valentinovo je. Še 2 urci, pol je pa že tak 15. Ampak vseeno, upam, da ste ga preživeli lepo, tole Valentinovo, ste dobili kakšno pozornost, kakšno lepo besedo, poljubček, ali pa, ne vem, ali pa bo to kdaj drugič, se ni važno, no. Lepo se bomo imeli tudi mi. Gregor Samar iz skupine Samar je z nami, Natalija Krulec bo prišla. Dadi Daza pa danes ne bo, ker je revež zbolel in je zdaj v bolnici. Tako da mu želimo čim prejšnje okrevanje in da bo vse v redu. Če se ne motim, bakterijska pljučnica pa ni hec, no. Tako da, Dadi, če gledaš, drž se vidimo naslednjič. Gremo mi začeti z eno skupino, ne z 2. Naenkrat, 2 v enem. Murphy in Laibach. Izdali so eno luštno pesem, ki se imenuje Poskočna. Zelo taka, malo globje besedilo je, tudi videospot je fantastičen in dajmo si ga pogledati, ker je res super zadeva. Dokler ne izginemo, dokler v sonce sreče vidimo, v svoje sanje še verujemo in telo gre naprej, se odpre in se več ne zapre, dokler teče ta motor in utripa to srce, cela večnost je tu za nas, za nič, za vse in za smeh in za solze in če se zdaj na nas usuje plas izgora na travi, najzavedno sliši se naš glas. Kdor ne skače, ni Slovenc. Danes ne konča, da utopimo slabega duha, da v naše duše vidi se do dna, naj se vsak izpove, se odpre in se več ne zapre, dokler teče ta motor in utripa to srce, cela večnost je tu za nas, za nič, za vse in za smeh in za solze in če se zdaj na nas usuje plas izgora na travi, najzavedno sliši se naš glas. Kdor ne skače, ni Slovenc. Kdor ne pade, ni Slovenc. Kdor ne zmore, ni Slovenc. Ni Slovenc. Kdor ne poje, ni Slovenc. Kdor ne joče, ni Slovenc. Kdor ne pleše, ni Slovenc. Ni Slovenc. Evo, sem rekel, da je super zadeva. Tako muzika kot video spot za pogledati, Murphy in Laibach, Poskočna. Mi gremo pa poskočno naprej v tole Valentinovo večer, ta Valentinov večer z Gregom. Živa, Grega. Zdravo. Samar Band, zdaj je to nekaj frišnega na sceni, pod Samar.
Čist frišno, ja. Čist frišna zadeva, zdaj, ja. kar bomo danes videli naš prvi spot. Band je v bistvu res praktično nov. Ampak s tami stari prekaljeni mački noter, ali kako? Ja, res smo že dolg, ja. Mislim, veliko odrov smo že videli, vsi ti fantje, ki smo zdaj v bendu skupaj, ja. Koga imaš? Vem, da imaš Matica, Ja. Ajdiča, ampak zanimivo, ne, on je kitarist, San Diego, ima ogromno bendov, levo, desno, no, tukaj pa igra bas, ne? Tukaj pa rekel, zdaj pa tukaj bom pa na basu. In moram reči, da tako dobro igra. Imeli smo prej še neka dva fanta, ki sta neki bas igrala. In ker so pač glasba v bistvu tako dokaj kitarsko obarvana, skratka hitri neki rifi, ne vem kaj. In Matic je bil edini, ki je bil sposoben to odigrati. In je prišel na prvo vajo in je znal vse. Dobro. Se pravi, in pel zraven še beka vokale. In ko smo ostali trije, rekli, mislim, kaj lahko še več od tega. Ne? Tako da ja, Matic igra bas kitaro, drugače kitarist San Diego to, ne. Matjaž Marin igra drugo kitaro, odličen kitarist. Potem pa je še Janez Spruh na bobnih. Vsi so tudi moji zelo dobri prijatelji, tako da je v bistvu vse skupaj zelo zabavno. Ja, ena taka prijateljska naveza. Ja. Se v bistvu tako začel, ne? Od enega džemanja, gruvanja. Jaz sem imel Pa ste idejo potem rekli, sestaviti dajmo sestaviti band. band. Jaz sem imel idejo, samo v bistvu te člani so se pa nabrali, kako bi rekel, končna zasedba benda je pa nastala glih med to korono, ko smo se skozi dobivali, džemali in tam se je pol v bistvu izoblikovali, kaj in kako in kdo bo v bendu. Drugače ste se pa itak srečevali, ne? Po odrih, Nočna ptica, pa se te poznamo, ne? Kot Vsi enega se izmed tudi že poznamo od bolj prej. pridnih, Ja. ne? Tudi Vsi se poznamo že od prej, tako da hvala Bogu, zdaj prijatelji skupaj igramo, ni ga lepšega kot to. Ja. Pa če so zdravi še dobri glasbeniki, ne. je pa čista zmaga, ne? Ja. Okay. Zdaj prva je za vami, prva singelca, prvi video spot, ampak kot so se prej malo menila, definitivno ni edina pesem, ki si jo ti napisal, ne? Jih imaš še kar veliko. Kar za nekaj par albumov. Mislim, da kar za nekih 8 albumov. Jaz imam nek svoj studio, v katerem sem ogromno snemal tudi za druge glasbenike slovenske, delal aranžmaje, igral, pač snemal komade. In v nekem času, vmes, ko sem ga v studiu preživljal, sem pa delal skozi tudi neke svoje songe in se jih je res veliko nabral. In sem čakal moment, kdaj bo prišlo to na vrsto, da si sestavim band in ekipo, da bomo to lahko igrali v živo in da bo to dobro zvenelo. In zdaj, ko je s to ekipo, v bistvu je to res samo še nadgradnja vsega tega, kar sem jaz sestavil v studiu, vsekakor vsakdo da še svoj pečat zraven, tako da je res zabavno, no. Mislim, tako taka kitarska razpaljotka, bi temu rekel, je na odrih. Ja. Okay. Ja. Daj mi še povej, glede benda, zasedbe, združeni kolegi, ampak prijateljstvo eno, sam pa si že imate toliko izkušenj pa vsega. A misliš, da se bo kaj malo začel pa malo, a veš tistega ego variante pa to? Ali si ti tukaj še, boš rekel, le, jaz sem Samar, to je moje ime, benda? Ne. Prvo kot prvo, jaz to res delam iz čistega užitka, se pravi zato, ker to rad počnem, ker me to zabava in zato so tudi okrog mene prijatelji in v bistvu uživamo v tem, kar počnemo. In je to na prvem mestu in vse ostalo je kasneje. Skratka, čim ne bi bilo tega, da se imamo fajn, da je to neko druženje, kjer uživamo, ker mi se pač dobimo in nam je res the best igrati skupaj. Zdaj, prepiri, vem, kako je v teh bendih, skozi neki, to me sploh ne zanima, res. Čist neka druga stvar, muzika in imejmo se fajn in to je to. Ja, bravo, to je dober recept, ne, se mi zdi, da, ja. Pesem Kam gre ta svet, se mi zdi, da vsaj po naslovu sodeč kar zelo aktualna zadeva. Ja, se strinjam, čeprav komad je bil že nekaj časa nazaj narejen, tako da v bistvu je bil kar mal, mislim, se je skozi aktualen. Absolutno, rečemo. Kar se v zadnjem času dogaja, je meni kar mal grozljivo, veliko spremljam recimo razne medije, kaj se od zunaj dogaja, norosti,
vplivi raznih držav, da ne bom zdaj govoril o vojnah, Palestina in karkoli. Gre sploh za nasplošno za tempo življenja, za kam v bistvu, kje smo mi zdaj. Se pravi, življenje se, če pogledam samo svoje življenje, ko sem bil malo mlajši, pa do zdaj drastično spremenil. Se mi zdi, da vse nekam drvi, noben se več ne ustavi, nikjer skoraj noben ne spije ene kave z nekom, ne da bi pogledal na telefon. Mislim, vse nekam drvi, res. Kaj si že govoril? No, se točno to. No. Vse nekam drvi. In mislim, drvi v nekam res, nekam ne prav lepo smer. Jaz si želim, da gremo nekam boljše čase, to si želim in da bi tudi znali se stopiti z tega norega vlaka, na katerem smo. No. Ja. In vse bolj noro postaje. Ne vem, poznaš Joey B-ja? Ne. Joey B. Tunes, te youtubere pa influencerje ima malo na piki. Super zadeva, daj si poglej. Edini glas razuma se mi zdi tako, da... Se najde, kakšen razumen človek, marsikje sam se mi zdi, da jih načrtno kar hoče malo utišati. Ja, verjetno res, ja. A imaš, Facebook imaš, ne? Imamo Facebook profil, imaš Instagram? Imam tudi svoj profil, tam se pa v bistvu moje, kako bi rekel, gledam še svoj mail, seveda, Gmail pa tako, ampak pa kje smo še na Reverb Nation, no? Tam smo še aktivni, Instagram pa to pa že skoraj ne. Čeprav mislim si enkrat naredil profil, vem, da je to v bistvu za Facebook že pase, da so vsi že na Instagramu ali kako bi rekel. Ja, da starejši od 40 smo še na Facebooku. No tako, saj zato sem pa na Facebooku. Ja, najbolj hecen. Daj mi IG naslov, kaj IG? Jaz še nisem tam, priznam. Kje je še kak TikTok ali pa kaj podobnega? Ja, pa dobro, tam so, kako bi rekel, se mi zdi bolj momenti štejo ali neke neumnosti, ki se jih spomnejo, ne vem, nekako nimam časa za vse to spremljati, delati, početi to, ne vem, kako bi rekel, ne vem. Čas namenjam čist drugim stvarem namenjam čas. No. A si kaj namenil časa tudi za Valentinovo danske? Moram reči, da sem. Lepo. Ja, mal pa sem namenil eno malenkost, predtem sem šel, sem pustil doma. Ok, dober, lepo. A si romantičen tip, tako boš napisal tudi kako fajn, lepo romantično balado? Jih je že več napisanih bilo in bojo šle pač v nekem naslednjem času ven. Jaz mislim, da sem. Zdaj, kako vsak ima svoj način izražanja, bi se temu rekel, no. Ampak večino stvari, ki sem jih ustvaril, so bili glih z tega naslova, kako bi rekel, ali razočarane neke ljubezni, ali pa, mislim, je to celo lažje napisati, a ni? Kot pa neko tako happy, veselo... Ne gre, da je lažje napisati, ampak takrat imaš večjo motivacijo, da nekaj napišeš. Ker je to v bistvu neko zdravilo, da sebe celaš. Mene je to tako se pravi, napišeš song, si povedal svoje, si dal neko breme stran. Predvsem se mi pa stvari, ki jih delam, hočem, da so zelo iskrene. Nič ne delam za, ne vem, če to, kar mislim, to napišem, no, tako bom rekel. No. Nobene računice ni vzat ali karkoli. Ogromno muzike danes se dela z nekim tržnim namenom, jaz tega ne počnem. Tako da to naj delajo drugi. Striktno za dušo. Ja, ker v bistvu mi je res to tako sveto. No. Se pravi, tudi v teh letih sem, ker ne rabam več tega, da bi to delal za denar, da bi bilo to motivacija, hočem reči. Saj, valjda, vsak si želi, da nekaj dobi za svoje delo, ampak namen je čist drug. No, cool. Ja, upam, da bo že kmalu nastala tudi kakšna druga, pa pol tretja, tako da bo malo več koncertov še. Mi na koncertih že igramo skoraj za 2 plošče materijala avtorskega. Mi zdaj samo promoviramo prvi video spot. Materijale pa se kot pravim, jaz imam doma sigurno nekih 80 songov že končanih skoraj. Ampak ni bilo benda, zdaj pa je bend in zdaj je pravi čas in to je zdaj prvi komad in bojo šli zelo na gosto ven, ker če hočem se to ven, da moram to res redno dajati ven, če ne bo, ne vem,
Boš 90, ko boš pa Ja, ne veš, vem, platu ja. Da moram malo pohiteti. Ja. Velja, jaz upam, da se vidimo tudi na kakšnem koncertu. Preden se poslovimo, daj mi povej še o videospotu, kdo je delal, kakšna ideja za njim. Videospot je pravzaprav tako, kamerman je bil Sandi Črnoša, nekaj kadrov je bilo posnetih na Chroma-Key, ker je veliko, neke postprodukcije bilo, cela ideja in montaža, to je pa delovanje Novak, to je pa en tudi moj zelo dober prijatelj, s katerim so imela nek band, odnosno imamo še nek band Altera, kjer smo izdali neko tudi vinil ploščo v Nemčiji. To je pa tak, moram reči, en men bolj talentiranih ljudi, kar jih poznam v življenju. In tudi moj zelo dober prijatelj. Tako da vsa zahvala gre njemu za videospot. No. Bi pa izkoristil, prej sem slišal, da si pozdravil Dadja, tudi jaz bi ga pozdravil, da čim prej okreva, ker je tudi to moj prijatelj. Nedolgo nazaj sem posnel za njega en komad Jabolko je vino. Danes bi mogel kle sedeti, pa je zbolel, upam, da bo čim prej zdrav. Tako, bo, definitivno. Grega, najlepša hvala. Hvala tebi za povabilo. Lepo se imej, veliko uspehov še naprej, pa ko bo kaj novega, se vidimo, ne? Hvala. Tole pa torej Samar in Kam gre ta svet. Dajmo si pogledati.
Ja, superca, dobro se sliši tole. Samar, bomo pozorni na njih in ja, bomo pa pozorni tudi na Perota Lovšina oziroma Petra Lovšina in Skalari. Nov spot imajo, Ko se najdem. Me veseli, da se je našel po tolkem času, evo. In dajmo ga mi zdaj pogledati, potem pa z nami že Natalija Krulec pride. Ma 3 spote bomo zavrteli, pa jaz verjamem, da je prav lušno, no? Tako da jaz upam, da ostanete z nami. Dajmo mi Petra zdajle zavrteti. Izgubil sem se nekje med začetkom zadružne in predstavo domišljije, da tam cesta k tebi zavije. Izgubil sem se nekje med bregom Ljubljanice in predstavo domišljije, da se zgodba tam odvije. Ako se najdem, te poiščem, zdaj je čas, da se priznam. Ti si ljubezen mojega srca, srca, ki bije za naju dva. Izgubil sem se nekje med začetkom novega dne in predstavo domišljije, da nama sonce lahko posije. Ako se najdem, te poiščem, zdaj je čas, da se priznam. Ti si ljubezen mojega srca, srca, ki bije za naju dva. Evo, takole, pa so ga našli tam na eni reki, kaj je bila to Amazonka, ga pa eno ljudožrsko pleme našlo čez 20 dni. Ne, lušna zadeva drugač, Pero Lovšin, Skalari, Ko se najdem, tako da vredno še kakšnega pogleda v miru. Kaj ti zdajle pride pa, v bistvu je že tukaj, Natalija Krulec, lepo zdrav, živijo? Lepo zdrav. Pa pol nisem mogel pogledati v miru, ker smo z debato zapadla. Ja, bom to je še res. mogel se enkrat Perota zavrteti. Ampak danes bomo pa 3 od tebe slišali. Vedno, ko prideš, imaš kaga več. Spot, mislim, ne? Ja, tako. Ja. Ja, nič drugega. Ja. Ja, treba delati, ne? Treba ustvarjati Ja. to, kar te veseli, tako da vedno In bo se ne več. predaš, griziš naprej, rečeš, to je to akcija. Koliko Treba. skladb že ima zdaj? 4? Zdaj 4. je v nastajanju. A, v nastajanju je? 3 pa imam. O, Tako da danes Fino. predstavljam Slepe oči. slepe oči. Ok, kaj si počela danes? Da službo, v vrtcu delam. A dej? Ja, Wow. v bistvu prišla sem domov, sem se hitro uštimala, ker živim v Ljubljani, tako da sem pol, ker po gasu bi rekla, prišla sem na oddajo. Tako da bi bil, bi rekla, hiter pa kratek dan.
bi rekel, na hitrco. Se je zritala. Ne, nekaj drugega sem mislil, ne, danes je Valentinovo. Valentinovo. Sem bila tudi obdarjena, dobila rožico. To Nisem sem šla pa mislil, zdaj na večerjo ali pa karkoli. Bolj tako doma. Ja, se je delalo, Taka se pest. ne moreš danes, bo pa kje drug dan. Tako je. Ampak jaz sem mislil, a veš, a si se ti spomnil prvo? Zakaj se moramo moški vedno spomniti na to? Zakaj vedno ženske čakajo, da jih moški preseneti? Saj je Valentinov praznik zaljubljencev, saj je lahko tudi ona zaljubljena v njega, ne samo on v njo. A veš, kaj mislim reči? To je res, ja. Zakaj ona ne reče, dragi, danes te pa pelem na večerjo? Ali pa le, tu imaš, ne rabi biti roža, lahko je flaša piva, a veš, karkoli. Ne vem, zakaj moramo biti vedno mi tisti? Pa pol je 8. marc, pa je ne vem kaj še vse, 30 stvari. Ne, jaz ne bi rekla, da morate biti moški tisti, ki naredite prvi korak. Meni je bolj, tako bi rekla, Valentinovo. Je en lep praznik za vse, ampak bolj gledam, da pač tista ljubezen, ki si je pa ti daš, je pa tako mora biti ves čas, skozi leto. In meni Valentinovo bi rekla, ne pomeni toliko veliko, mi pomeni v bistvu tista malenkost pozornost, ki je pač prisotna skozi leta. Pač, to mi je bolj pomembno. Tako da bi se rekla, ne, ni vedno moški tisti prvi. Bi rekla, da znam tudi jaz narediti prvi korak. To je pa lepo. Mora biti oboje stransko. A si ena od tistih slučajnih, veš, ko reče, ne, meni nič ne kupuj, jaz to ne praznujem, jaz to ne morem, to je ameriški praznik, fuj. In pol slučaj ne bi kupil, slučaj bi te enkrat v Bogu. In pol ne bi nič dobila. A bi znorela pol zvečer, ko bi šla spat? Presep, v mislih. Ne bi, ker v bistvu nikoli nisem bila, tako bi rekla, deležna tistega momenta, glih v tistem, ne vem, Valentinovo, da sem dobila ali pa karkoli. In če pa sem dejansko spoznala tako, naprimer, je pa malo tak čudno občutek, ko pač hoče, ampak si to, pa sem ti dolžna neki, pa se mi zdi, da pač dosti, da pač preživljaš čas z osebo, ki jo imaš rad. Ni mi to pomembno, res. Pač materialna stvar mi je še najmanj, bolj mi je pomemben čas z nekom, ki pač dejansko je hiter, gre čas in ga hiter mine, tako da bolj to mi je pomembno. To je pa res. In zdaj, drage dame, se zdaj mogoče malo prepozno, ker je že pozno, ampak če bi hotele moškemu pričarati najlepšo Valentinovo večerjo ob svečah, pol bi danes morale odpreti hladno pivičko, pico naročiti in skupaj z njim gledati Ligo prvakov. Zdaj je ena tekma, tako da to bi bilo idealno, to bi bilo lepo darilo za Valentinovo. To bi bil vsi moški, lej. Imela bi ga pa 365 dni, kar bi rekla, posode bo mi, 1, 3, 4, pustimo zdaj to. Valentinovo je bilo, pa je minilo, pust je bil, a si bila kaj našemljena? Sem bila, ja, smo v vrtcu, smo vsako leto. A je točno v vrtcu? Vrtcu delam, ja. Smo skupinska maska, leto smo bile piratke, tako da sem bila našemljena. Piratke? Ja. Ok. Ja, otrokom je treba pokazati, da je glavni, ne. Ne se hecam. Tako si rečem, da bom jaz strašna, da se me bojo bali. Takrat te imajo najrajš. A ne? Bolj, ko si strašen, rajš te imajo. Ja, ne vem, mene imajo otroci ful radi. Kaj to pomeni? To pa tudi. Brez maske. Brez maske, ja, jaz sem že itak maškara. Pustna šema, 365 dni let. Katere otroke pa imaš? Koliko so stari? Od 1 do 3. Ok. To zna biti kar naporno, ha? Ja, pa ne, odvisno, koliko si narediš. No, bom rekla, da vsak dan je neka nova preizkušnja, pa v bistvu z njimi se učiš, od njih, oni v tebe, tako da je kar en lep šiht, bi rekla. Je pa naporno včasih, imajo tudi svoje te forice, kakšna trma ali pa kaj, drugače pa načeloma zelo lep poklic. Bi rekla, uživam v tem, kar delam. No. Ok, zdaj gremo pa na muziko, malo takole zelo iz enega v druge bo tak lep prehod. Recimo, a jim kaj zapoješ kdaj? Ja, tudi glasbene urice vodim. Ne, samo da zapojem. Ja, seveda, pač zjutraj sploh pri ta majhni skupini, imamo te otroške, skupaj pojemo, so kar navdušeni sploh nad glasbo. Drugače pa, ko vodim pa glasbene urice, imamo pa različne stvari, od inštrumentov, od novih pesmic, tako da petja je velika. A si kdaj usekala kakšne Slayer ali pa Metallico ali pa Anthraxe, veš, tako hitrejš? Ne, tega pa. Prej zaspijo, a veš, pol nimaš problema, se uleže pa spi. No, bom probala za naslednjič, no. Drugač pa ne. Poznajo pa vse moje komade, bom rekla, to bojo fanovi čez 10 let. No, evo, ja. Že zdaj imajo vse, gledam svoj en starš pokazal, kazati moram in že pojejo vse moje pesmi, tako da. Bravo. Sem rečem, da imam žene fane. To je bilo zdaj, jaz mislim, da ta tvoja poteza, da greš vrtec delati, to je bilo en tak taktična, čist, ena nakana. Ja, zdaj bom pa jaz osvojila mladež, ki je zdaj staro, ne, 10 let, bom jaz nova Helena Blagne.
Ja, recimo. A veš, ali pa ne vem, Whitney Houston, kaj jaz vem kdo. Pametno to razmišljanje. Ja, če res je, se kar pozna. Ja, the best. Samo ti bomo prvo zavrtela. Okay. To si že predstavlja, ampak dajmo je. za tiste, ki to niso slišali, malo pesmi, malo spotu, pa ga pa še zarolamo. Okay. Izvoli. Hvala lepa. Si kot vrtnica v mojih lasih, trn, ki me bode v oči. Še vedno čutim, da o meni si ti, a moj ponos zdaj zapira poti. Kar imava za te igra je le poteza, vsaka me zadane v srce. Besede nežne izgubijo sijaj, ko vedno znova ti obljubljaš mi raj. Ne vem, če znam brez tebe življenje še naprej, ker samo ti, ki poznaš me v srce. Samo ti, ki mi daješ upanje. Samo ti, veš, kam vodijo poti. Si kot kamen, ki pokaže mi raj, a v prepad spet hitro padem nazaj. Še vedno upam in ob tebi lebdim, a kaj, ko meni zdaj ostaja spomin. Ne vem, če znam brez tebe življenje še naprej, ker samo ti, ker samo ti. Ker samo ti, ki poznaš me v srce. Samo ti, ki mi daješ upanje. Samo ti, veš, kam vodijo poti. Samo Evo, samo ti. Zdaj, video spot me je presenetil, a ne? Tako ko je. sneg preseneti Dars vsako leto. Tako da deva midva zdaj o tem samo ti. Ja, samo ti je v bistvu moj prvi komad, ki sem ga v bistvu naredila skupaj s prejšnjim producentom Marjanom Novakom. Zdaj spot sva posnela sama, ko aranžma je naredil Marjan. Je bila pa v bistvu moja, tako bi rekla, prva avtorska pesem, kjer sem prvič dala, bi rekla, svoje čustva ven na papir. In nastal je nek tist, v bistvu skupek tistega, ko bi rekla, pač moje sporočilo tega komada, da predstavlja neko simbol vrtnice, nekega lepega, tako kot v ljubezni. Ne? Pač ljubezen je lepa, lahko nas počasi zbode. No? In s tem sem v bistvu sporočila na ta način, pač, da v ljubezni ni vse tako lepo, kot zgleda. Ne? Tudi moj komad je nastal na podlagi čustev, ki sem jih v bistvu doživljala. Ja? Pišeš glasbo, besedila ali besedila?
V bistvu samo bolj, ko ne besedila pišem. Besedila si, ne? Besedila sama, pa bom rekla, da bom imela tudi pomoči. Tako da, ker na začetku, ko sem začela, nisem še vedela točno, kako se lotiti, ampak sem pa imela neke tiste občutke, ki mi je bilo pa najlažje jih izliti na papir dobesedno. In potem sem rekla, zdaj sem pa pripravljena dati nekomu, da to prebere, pa mogoče oceni. In na tak sem v bistvu začela zdaj nastajati, zdaj sem začela pa tudi že malo razmišljati, da tudi glasbo začnem v tej smeri ustvarjati tudi malo sama, imam pa sicer seveda pomoč, ne. Tako da se še učim, sem tako. Ja, dobro, se si še mlada, čaki, tri singlece, 3 spoti, to še pride. Še pride to. Prihaja pa zdajle Slepe oči. Ta je pa čist zadeva, frišna, nova, dobro, koliko je, 2 meseca stara. Nekaj taska, ja. Oglavnem, pa je to res frišna zadevca, je pa tako zanimiv, ker ta spot, naprimer, ki je posnet, ko ga prikazuje, ki ga bom tudi pokazala, sva ga posnele s kolegico tako čisto po eni zanimivi ideji, da greva za vikend nekam se odpeljeva na Primorsko, tudi ta kolegica Primorka, so šle v Kobarid, Tolmin, Sočo, v glavnem, in sva rekla, bom je posnele same, ne. Pač ful je bil tak nama zanimiv besedilo in glasba kot neka dogodivščina in sva rekla, nič, bova šla in sva si vzela 2 dni fraj in sva od jutra do večera snemale, ustvarjale, tako da je nastal pač spot. Zdaj v sodelovanju z Aleksom Volaskotom je pa nastal komad. Tudi isto, kot sem prej omenila, sem besedilo napisala, potem pa sva z Aleksom v bistvu dogradila in tako nekako se vsega lota. Bi pa rekla spet komad, ki je v bistvu iz mene. Kar čutim, to dajem ljudem. To bi rada tako, da ljudje lahko začutijo, se poistovetijo s tem, kar jim bom predala. Tako da na ta način. Ja, lepo, no. Je pa v bistvu Slepe oči, pa v bistvu sporočilo tega je, da ne rabimo v življenju imeti nekoga, da pač smo dovolj sam sebi, oziroma ne rabimo nekoga, da smo srečni, ampak da smo mi odgovorni za tisto srečo. Srečo moraš najti v sebi. Tako, točno to. In potem boš želela na vse okoli in bojo vsi srečni. Tako. Jaz sem tudi mislil, da je tako, pa sem pa danes pogledal na Eurojackpot, pa nisem nič dobil. Ja, pa sem rekel, Klinc gleda to srečo, pa nič, jaz grem na popcorn. Tu se bomo imeli fajn, pa popcorn imamo pa vse. Pozabil sem ti ponuditi. Ja, ampak je, ne. Zdaj, če nisi sam sabo srečen, ti noben drug ne bo prinesel to srečo, a ne. Tako, ko pravim, naslov Slepe oči, včasih smo slepi, pač imamo pa vse predano nam, da lahko gremo. Samo moramo sami biti odgovorni, da bo ta pot. No, eni so tudi skozi slepi, a ne. Dobro, ja. Žal. Ne, pa mislil sem do sreče, no. Ja, definitivno. No, pa tudi drugače, dejansko je tako biološko stanje. Slepe oči bomo zdaj razvrteli. Zdaj boste videli, kaj punce delajo, ko so same na izletu. 2 punci sami na izletu. V bistvu ne, ena snema. A ena snema, no, pa ja, se je res, dajmo pogledati. Ne. Le tebi sem dala srce, upala, da vredno je, a kaj, ko v sebi bil vedno zlagan, poln si strahu, sam sebi predan, ni več za naju luči. In kam so si biseri šli, zaprla bom vse, kar še v naju živi. Stare poti, zdaj je trenutek in vem, preko temnih noči skozi slepe oči, zdaj končno verjamem vase. Prek temnih noči sama zmorem naprej, močnejša kot kdajkoli prej, močnejša kot kdajkoli prej. Za naju luči. In kam so si biseri šli, zaprla bom vse, kar še v naju živi. Izginile so tiste stare poti, zdaj je trenutek in vem, preko temnih noči skozi slepe oči, zdaj
skozi slepe oči. Zdaj končno verjamem vase, prek temnih noči se vas moram naprej, močnejša kot kdajkoli prej, močnejša kot kdajkoli prej. Evo, lepote Slovenije, Soča, ne vem, je bila kje Nadiža ali je bila sam Soča. Nadiža je tudi lepa, priporočam, tam se sem pa bila. lahko kopaš. Sem bila že tam. Okay. Vse skoraj. Lušno video spot, ena taka razglednica mečkan, Tako. dejansko tudi teh koncev. No. Da malo vidijo lepote Slovenije, ker je Slovenija res lepa. Sploh, če greš ven v tujino, se ful hitrat vrneš. Tako da sva rekla, bomo zajele s to kolegico Queen of Waterfalls pod umetniškim imenom. No. Tudi sama kraljica hodi. slapov, ali kaj? Tako. Wow. Tudi sama ful prepotuje, hodi in raziskuje slapove. Tako da bi rekla, da gre njej zahvala sploh, da sva našla v bistvu te lokacije. Tako da ja. Ker zanimivo, bom rekla, da sva skupaj ustvarjala nekaj čudovitka in sem zelo ponosna, ker je v bistvu, rečem, najino delo, ki sva ga tudi na koncu same zmontirale vse in tako da bi rekla. Zdaj vidim, kak je tistim, ko snemajo, je kar dosti dela. Je dosti dela, ne? Ja, tako je. Ja, lepo, no, ampak mi je pa zanimivo, ne, gre sta dve punci za par dni girls night out, recimo, ali pa weekend, a ne. In pol snemajo tako, kako se šetkajo, lepo, malo naravo, no super. Če bi moški snemal za 2 dni, ki gre nekam, le, samo v enem lokalu bi bili pa vse posneli. Vse kadre bi posneli tam in to bi bilo to. Po mojem tudi. Ali pa ne vem, zdaj, še kaj drugega, tisto bi bilo pa sploh cenzurirano, tisto pa bi izrezali pol ven. Tako da ja, lušno, lepo. Pa fino, da same tudi delate dosti, no, mislim, da delaš tudi sama dosti na temo. Se boš naučila, na koncu boš pa ti druge delala. Ja, mene je kar Čez zanimivo. 10 let bomo rekli, ja, Natalija nam je to naredila. Z veseljem. Če kdo rabi kak scenarij, se javi. Ja. Ne, me je kar začelo veseliti, bi rekla. No, tudi kot ko pogledam komad, ki ga že delam zdaj, mi je ful zanimivo, da nekaj spišem sama. Imam ful nekih idej, kak bi pa ta scenarij potekal. Pa tako da brez problema. In pač ful me je bilo zanimivo, ko sem zmontirala ta spot, sem si rekla pač vsaka čas ratal mi je. In pač, kdor ne proba, ne ve, ne, in najlažje dati nekomu, da nekaj zrihta, če pa sam se usedeš, pa traja malo dlje in tudi vidiš pol, da si sposoben več, kot pa misliš. Tako da ja. Zanimivo. Lej, superca. Bo to tudi naprej tako ali kako bo? Načeloma, Zdaj si kar malo pogledala, to je bilo pa kar veliko dela, a ne, se pa kar namatrala. Pa ne zato, v bistvu tudi tam rada priložnost nekomu, ki snema, se s tem ukvarja, tudi rada, ne vem, tudi rekla pri komadu Trenutek, mi je pač video spot svetovan, ker je bil, tako bi rekla, čist neka druga zvrst v glavnem in tudi ne vem, tako bi rekla, druga oseba sem bila, tismo, rockerca v glavnem. Tako da dam tudi možnost tistim, ki se s tem ukvarjajo, ko verjamem, da še lahko kanček lahko izboljšajo tega, kar bi bilo še pa lahko še. Tako kot pri tem komadu, ampak načeloma sem kar zadovoljna zdaj. Je pa res, po mojem, da s časoma se bo po mojem še več odvijali in po mojem ne imela toliko časa zdaj montirati, pa ritati, pa pisati. Ja. In tako da za enkrat, dokler imam te možnosti, ja, načeloma se pa tudi prepustim drugim. Po svojih možnosti, bi rekla, finančnih in tako naprej. Ampak je verjetno kar naporno, ne? Mislim, poleg službe, ki te verjetno kar dosta energije vzame, potem pa še Ja, bi rekla, včasih se mi delati zdi, da 24 ur je premalo. Ja. Bi rabila še kako uro dodatno ali pa še 12 ur. Ja, je kar, no, bom rekla, ampak ko pogledaš za nazaj, si sam tak pač tiste, ne vem, utrujenosti pač pozabiš. Pozabiš tiste slabe momente, ko si utrujen, pa veš, da moraš to narediti. Mislim, moraš, želiš si to narediti in pa sam pogledaš na to, uspel mi je, cilj je pač dosežen in to je to. Najbolj so uspehi pa tisti glavni. Ja, kakšni so pa kaj odzivi na Slepe oči, na ta spot, ki smo ga zdaj gledali? Drugače so ljudje kar zanimivo presenečeni, mislim, zadovoljni z njim, sploh ker
jih velikokrat radi raziskujejo, v glavnem hodijo okoli in pač sploh jim je zato všeč, ker je pač tako veliko Slovenije not pokazane in veliko mi jih je že pisalo tako, kje pa je to točno, ker je zelo lepo in tako da so odzivi zelo dobri, no. Tudi komati mi je nasploh všeč, ker so tisti, ki me poznajo, so videli, da sem tukaj dala sebe ven. Sem res preprosta punca, ko pač dejansko, tako bi rekla, pač živi življenje in to je to. A se sproščaš tudi tako, da greš v naravo, na sprehode ali na kakšne izlete? Načeloma so mi najbolj sprehodi, tudi kakih hribi prej, sploh, ko sem še živela gor v hribih. Zdaj pa predvsem, odkar živim v Ljubljani, so pa sprehodi, pa kakšna telovadba tam, pa ta načeloma pa mi najbolj pomaga glasba, ne vem, tako si dam slušalke gor, plešem, odmislim pač vse. Okay. Dobro, zdaj si se preselila v Ljubljano iz teh naših koncev, a si že bila na Šmarni gori? Sem bila. Okay. To je pa tudi zgodba, no. Sama, ko sem se preselila 3 leta nazaj, nisem poznala nobenega v Ljubljani, nobenega okolici, nič. In sem rekla, vsi mi že to Šmarno goro predstavljajo, pejt. In sem šla, ne. In jaz to parkiram, neko gledam, še pa enemu gospod mi je dal parking, da lahko pustim, ker je bilo vse plačljivo, pa levo, desno. In pol jaz nisem vedela navigaciji, si nisem značila, kje sem, ne, imam pa zelo slabo navigacijo. In prijem na Šmarno normalno, po drugi strani mi kaže pa uro pa pol, jaz tako, oh my god, pa sam 20 minut sem gor hodila. Tako da je bila kar zanimiva. Tako da sem bila takrat naprej, sem bila pa ne že 5-krat in je kar kulno. Je treba, vsako prije v Ljubljano mora iti, če ne bi bilo to. Ja, to pa res. Tako kot na Triglav, ni Sloven, če ne gre na Triglav, ne. A si že bila? Ne, nisem še pa. Tudi jaz ne, no. Še imamo plano. Ja, mene bo s helikopterjem gor pelali. Ko bom dovolj denarja imel, da si helikopter prvo. Šel bom gor s helikopterjem, me bo tam spustil, bom pomolil tam zadnico, naj me udari dvakrat s tisto lopato, ali kaj je že, da krsti, slika, gremo nazaj s helikopterjem dol. Sprot poberemo še 3 Čehe, ki so se zataknili tam s tistimi natikači v skalah. No, je to pa še dobro delo narediti. Pa je to. Ja, se strinjam. Idealno, le. No se zmenimo, naslednjič, ko bom gor, se slišva. Ja, ne, to bi res bilo lepo videti, no, tale Triglav, tako da je treba. Ja, midva sva pa še pri trenutku, da mi še mečkam povejo o trenutku. Nekaj si že povedala, malo rokerce, mislim, smo ga že predstavili že tudi, ne, ampak je že nekaj časa nazaj. Ja, to ste pa že, mislim, skoraj 1 leto, ali malo manj, 1 leto. Je pa moj drugi avtorski komad, je pa bolj rock, pop scena, ker je tudi v bistvu isto sva komad naredila z Volaskotom. Ta komad je pa tudi, ko bi rekla, nekaj živahnega, nekaj pozitivnega, o glavnem, pač sreča. Vsak najde nek trenutek v nekom, lahko je to oseba, ko jo imaš rad, lahko je pa to pač prijatelj, v glavnem, in ne glede na to, kaj se bo s to osebo zgodilo, ali boš ti z njo še prijatelj, ali ne, pač ta trenutek nam vedno ostane v srcu. Tako pa tudi v bistvu komad predstavlja neko ljubezensko zgodbo, ko se punca doživi trenutek s fantom v lokalu, kjer dela, in ta trenutek, ne glede na to, kam bo šel naprej, bo ostal med njima. Tako da ja, zdaj isto tle sem isto scenarij pisala sama, drugače pa videospot, pa tle nisem bil posnet sama, sem delala pa z fotografom Rokom Deželakom pa z Žan Betjem, ki sta tudi imata snemalno ekipo, o glavnem, tako da to je to. To je to? To je to. Ok, kam jih je pa trenutek peljal, vemo ali ne? A zvemo? Ne zvemo, ne? Ne zvem, mislim, bi rekla nadaljevanje, mogoče Slepe oči. Mogoče, vem rekla tako, vsak si lahko predstavlja svoj... A je pa ni bilo nič, ker Slepe oči sta 2 punci, ki hodita okoli, ne, tam po Kobaridu. Ja, mislim, tako bi se lahko predstavljal, kak se videospot posnel, kak je pa sama zgodba komada, si lahko vsak drugače predstavlja. Jaz sem vedno rečem, sem rej skrivnostna, pa predajam tist, kar v bistvu si lahko ljudje predstavljajo po svoje, oziroma kak začutijo. Tako da to je zdaj za vsakega drugače. Pametno. Vsak drugače interpretira zadeva, ne? Tako je. Natalija Krulec je bila z nami, najlepša hvala ti, Natalija, za obisk, lepo se mej, uživaj, zdrž, ne, še 2 dni do vikenda, ja, s tistimi malimi pošastmi. Še malo. Pa se vidimo, ko bo kaj novega. Uživaj, lepo se mej. Hvala. Dajmo pogledati spot. Tebi spet vleče me nazaj. Nekaj imaš v
sebi, a vprašanje je le kaj. Nekaj noro mi diši, magija v meni se budi. Dej pokaži mi ta smeh in tvoja bom spet, bom spet. Spet tvoja, tvoja. Ob tebi znova se zbudim, razpiram krila in letim, na trenutek že obstanem in ljubezen me zadane. Ob tebi znova se zbudim, razpiram krila in letim, na trenutek že obstanem, ta ljubezen me zadane. Da z mano si hladnih dni noči, ko mi duša govori, da moje si srce le tebe želi. Naj še zadnjič me objami, iskri me v svoje oči in govori mi, da moj si le. Ob tebi znova se zbudim, razpiram krila in letim, naj trenutek že obstanem in ljubezen me zadane. Ob tebi znova se zbudim, razpiram krila in letim, naj trenutek že obstanem, ta ljubezen me zadane. Spet tvoja kot v pravljici, pozabljam na vse skrbi, ne oziram se nazaj in le dobro vem, zakaj. Ob tebi znova se zbudim, razpiram krila in letim, naj trenutek že obstanem in ljubezen me zadane. Takole, no, danes smo imeli dva izvajalca, torej Samarja, Gregor Samarja iz Samar Band in pa seveda tudi Natalija Krulec je bila z nami. Naslednji teden prideta pa dve mični gospodični, pride Samanta Maja in pride tudi Nastja Gabor. Tako da bo tudi lušno, predvsem lušno bo, a ne? Ja, se že veselim. Zdaj bomo pa zavrteli za konec še Offsider Band, ki ima nov spot. Pa so rekli fantje, če bi ga lahko predstavili, seveda smo rekli ja in zdaj ga bomo. Uživajte v temle, kar je še ostalo Valentinovega dne, mogoče še ostal kak krof, pa si ga prvošte. Jaz pa se bom za danes poslovil, naslednji teden smo zopet skupaj. Lepo se imejte, uživajte v večeru in čau, čau.